samo nekaj treba še preveriti. Ja? Čez vikend boste morali še ostati, no? Naslednji teden bo pa vse jasno. Kaj pa zdaj narobe? Nič, neka napaka, že jutri bo vse urejeno, prav? Bolnica pravi, da je prišla do pomote pri mojih dokumentih. Gospodična Ana Jovanovič. Vem, kaj mi boste povedali, ampak zakoni so zakoni. Zakoni so zato, da jih spoštujemo, ker če se jih ne bomo držali, bo šel svet v kurac. Prosim te, daj samo za 5 minut. Odločila sva se, kakor sva se že odločila, ne? Ja, ne morem spustiti noter. Sej, samo dojit bi šla. Bi šlo brez tele drame, pa brez te histerije. Smirna bom, samo punčko ne mi vrnila. Gospodična, dajte zaupati sistemu. Thank you.